Dober dan in dobrodošli v novicah, drage gledalke, spoštovani gledalci. To je Nova 24 TV. Ob bližajočih se božično-novoletnih praznikih bo večina ljudi zaužila preveč sladke, mastne in slane hrane, zato na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje priporočajo zmernost. Svetujajo tudi, naj se tradicionalni recepti pripravijo na bolj uravnotežen in zdrav način, kar pomeni tudi uporabo manj maščob, sladkorja in soli. Obenem vse pozivajo tudi k zmerni konzumaciji mesa in mesnih izdelkov ter izogibanju pretirano sladkim jedem. V obroke pa je treba vključiti tudi sadje in zelenjavo, vira zaščitnih snovi, ki podpirata naš imunski sistem ter obrok energetsko uravnotežita. Previdnost pa prehranski in zdravstveni strokovnjaki priporočajo tudi pri uživanju pijač, saj ne smemo pretiravati sladkimi, energetskimi in alkoholnimi pijačami. Obenem pa ne smemo zanemariti niti telesne aktivnosti, ki predstavlja pomemben del našega zdravja. Predsednik Republike Borut Pahor je z današnjo slovesnostjo v predsedniški palači obeležil 30-letnico sprejetja ustave. Slavnostna govornika sta bila sekretar nekdanje komisije Skupščine za ustavno vprašanje Miro Cerar in Pahor sam, ki je ob tem poudaril, da je bila ustava plod poglobljenega dialoga in sodelovanja političnih sil. Več pa v prispevku Maje Milosavljevič. V predsedniški palači je potekala slovesnost ob 30. obletnici sprejetja ustave Republike Slovenije. Državna počastitev sodi v okvir prizadevanj predsednika Boruta Pahorja, in sicer za ohranitev zgodovinskega spomina na prelomne dogodke iz obdobja nastajanja naše države. Doslej je predsednik v predsedniški palači gostil 13 vrstnih dogodkov. Te dni, ko praznujemo 30. obletnico sprejema ustave Republike Slovenije, in se ob tem spominjamo tudi plebiscita za samostojno Slovenijo ter naše državne samosvojitve, Slovenija zaključuje že svoje drugo predsedovanje Svetu Evropske unije. Menim, da sta bila tako samostojna država kot demokratična ustava otroka visoke politične kulture, otroka konsenzualne politike tedanjega časa. Pred 30 leti smo se Slovenci osamosvojili skoraj celemu svetu navkljub, poudarja Cerar. Na začetku smo bili deležni podpore le od peščice držav in njihovih predstavnikov. A ko smo pokazali, da gre za res in da ne odstopamo od svoje odločitve, sta odločnost in visoka stopnja narodne poenotenosti prevesila tehnico v našo korist, je še dejal Cerar. Vse to in še marsikaj drugega ne bi bilo mogoče, če ne bi imeli svoje lastne ustave. Ta se je najprej porodila kot upanje in ideja, nato je postala cilj in končno tudi realnost. Če želimo, da bi ustava, ki je bila kot temeljna družbena pogodba plod zelo pomembnega dialoga in sodelovanja takratnih političnih sil, če želimo, da bo živela svoj duh in ne samo besed, potrebujemo politično-pravno kulturo, da bi lahko uživali sadove demokratičnega procesa, je spostavil predsednik Pahor. Nek način potrebna renesansa konsenzualne politike, torej politike, ki stremi k dialogu, k usklajevanju različnih stališč in smiselnim kompromisom. Po besedah Pahorja tovrstno politiko ne potrebuje samo Slovenija, vendar cela Evropa, da bi naredila korak naprej. Nekaj, kar smo mi sposobni storiti, da je to v naši moči, če imamo trdno, jekleno politično voljo in če razumemo potrebe našega časa. To so potrebe našega časa. Mislim, da imamo to modrost, da smo si jo pridobili skozi generacije, da smo ustanovili našo državo in po ustanovitvi naše države skozi številne pomembne prelomne odločitve, ko smo sodelovali. Današnji dan je čas, ki kliče po tem, da bi v dialogu našli več skupnega, kot imamo ta hip, izpostavlja Pahor. Hkrati pa dodaja, da bodo družbe in države, ki bodo okrevale po trenutni krizi, okrevale na način, da bodo okrepile moč institucij in razvile visoko raven politične in pravne kulture, pa se bodo dokazale kot učinkovite v primerjavi s tistimi, ki tega ne bodo dosegle. Kot pravi Pahor, smo mi tega sposobni.
Kot poročajo italijanski mediji, je policija v naši zahodni sosedi odkrila 300 zdravstvenih delavcev, ki se niso cepili proti COVID-19, čeprav je to od aprila letos eden od pogojev za opravljanje njihovega dela. Ovadenih je bilo 135 posameznikov, večinoma zdravnikov, farmacevtov in negovalnega osebja, karabinjeri pa so od novembra letos preiskovali 6600 zdravstvenih zavodov in lekarn. Oblasti so zaprle 6 ambulant in 2 lekarni, ki so delovale kljub uradni prepovedi. So pa precepljenost Italijani kot pogoj za delo razširili konec novembra tudi na administrativno osebje v zdravstvenih ustanovah, od 15. decembra pa je obvezno tudi cepljenje s poživitvenim odmerkom. Necepljenim osebam grozi prepoved dela, izguba plače ali globa, če se kljub prepovedi pojavijo na delovnem mestu. Letošnje podražitve energentov, gnojil, semen in vsega drugega bodo tudi prihodnje leto podražile kmetovanje in proizvodnjo hrane. Negotovosti glede cenovnih nihanj na domačem in tujih trgih nikakor niso zanemarljive, nekatere napovedi namreč kažejo, da se bodo cene repromateriala dvigale tudi še v prvi polovici leta 2022. Gozdarska zbornica Slovenije se je ob koncu leta ozrla nazaj ter spregovorila o aktualnih razmerah v kmetijstvu, o dosedanjem opravljenem delu ter tudi o načrtih za prihodnost. Prispevek je pripravil Luka Gorenjec. Zadnje leto za kmetijstvo ni bilo ugodno. Zaznamovale so ga pandemija, spomladanska pozeba ter slabe vremenske razmere. Kmetje pa so se ob vsem tem soočali z izredno nizkimi odkupnimi cenami pridelkov. Edino, kar moram reči, da smo ponosni in kar lahko s ponosom se ozremo nazaj na to lansko leto, je bilo odlično sodelovanje nevladnih kmetijskih organizacij z področja kmetijstva. Težavam, s katerimi se soočajo kmetje, pa je prisluhnila tudi trenutna vlada. Novemu kmetijskemu programskemu obdobju v letih od 2023 do 2027 je namenila dodatnih 310 milijonov evrov. Predvsem se pravi, je tukaj glavnina sredstev namenjenih za investicije, kajti te nizke odkupne cene, kot sem že prej povedal, slovenskim kmetom ne omogočajo razvoja. V letošnjem letu je v Kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije delovalo več kot 1000 aktivnih članov. Glavne aktivnosti različnih odborov znotraj zbornice se nanašajo na pripravo strateškega načrta skupne kmetijske politike. V preteklem letu pa so veliko pozornosti namenili tudi pomoči kmetom. Kar nekaj zahtev je bilo strani zbornice za posamezne sektorje, recimo krompir, drobnica, prašiči, tako da tudi tle je bilo z naše strani, so bile podane zahteve in so bili odloki potem tudi sprejeti. Zbornica se je lotila sprememb tudi v smeri digitalizacije. V zadnjem letu so vzpostavili spletni portal Dobrote slovenskih kmetij, s pomočjo katerega kmetje svoje pridelke virtualno predstavijo končnemu kupcu. Tukaj je kar nekaj ponudnikov strani kmetij. Za kmetije je to brezplačno in hkrati jim omogoča tudi prodajo javne zavode, zadruge, trgovske verige ter sistem Horeka. Kljub epidemiji je Kmetijsko-gozdarska zbornica izvedla številne dobre projekte. Po besedah predsednika Žvegliča pa se bodo tudi v prihodnjem letu trudili in pomagali kmetom na vseh področjih. Od prenosa znanja do reševanja trenutnih problemov, težav, svetovanja na vsakem področju. Stroški na področju kmetijstva se višajo, odkupne cene pridelkov pa temu ne sledijo. Predsednik zbornice Žveglič zato upa, da bodo ta razmerja v verigi lahko uredili, saj se bo slovensko kmetijstvo le na ta način lahko razvijalo. Avstrijska zveza za varstvo potrošnikov je na državnem tožilstvu za gospodarski kriminal in korupcijo proti nekdanjemu zveznemu kanclerju Sebastianu Kurzu in ministru za zdravje Rudolfu Anschoberju ter trenutnemu deželnemu glavarju Tirolske Günterju Platerju zaradi lanskega izbruha v zimskem letovišču Ižgl vložila ovadbo. Osumljencem očitajo pomanjkljivo oziroma neustrezno ukrepanje strani različnih organov oblasti ter zlorabo položaja z opustitvijo dolžnega ravnanja. Tako naj bi bili odgovorni za kaos, ki je izbruhnil v Ižglu marca lani, prepozen odziv zveznih in deželnih oblasti pa tako ni zajezil širjenja okužb.
Strokovno poročilo je to potrdilo, a dejstvo pripisalo napačni presoji. Se je pa že septembra letos na Dunaju pričel prvi sodni postopek v civilni tožbi v isti zadevi, tožbe pa so vložili avstrijski in nemški državljani. Vreme bo še naprej oblačno, razen na Primorskem, kjer bo precej jasnin. Ali nam bo oblačnost še naprej grenila dan, si poglejmo v vremenski napovedi. Jutri bo pretežno oblačno, dopoldne bo po nižinah v notranjosti megleno. Čez dan bo v osrednji in vzhodni Sloveniji zapihal jugozahodni veter. V petek bo na severu in vzhodu delno jasno, drugod pretežno oblačno. Na jugozahodu bo občasno rahlo deževalo. V soboto se bo dež na zahodu okrepil in se postopno razširil nad večji del Slovenije. Oba dneva bo pihal jugozahodni veter, topleje bo. Nad srednjo in vzhodno Evropo je območje visokega zračnega tlaka. Ob šibkih vetrovih se nad našimi kraji zadržuje razmeroma hladen in v spodnjih plasteh dokaj vlažen zrak. To je bilo tudi vse, kar smo vam pripravili v novicah. Pridružite se nam znova, do takrat pa vam želimo lep dan. Nasvidenje.